Nismo sami, bomo preživeli, bomo. Se lahko predstavite? Jaz sem Liljana Rizman, živim tu v vasi Vokonina. Midva sva Štiftarjeva z Gornjega Grada. Špela Boršoš, drugače živim tukaj v Gornjem Gradu. Sem Anton Bezovšek, predsednik gasilskega društva Gornji Grad. To je najina domačija. Zdaj v teh dneh oziroma iz četrtka na petek ponoči so nas prizadele te poplave, ko res ni bilo fajn, res ni luštno, ko se človek sreča s tem, ko vidi, da ne moreš nič narediti, da si v bistvu ujet v hiši, pa sam lahko gledaš, kaj narava dela. Midva sicer delava v domu za ostarele v Gornjem Gradu, kjer smo imeli tudi poplave in smo bila po cele dneve, nismo imeli vode, elektrike. Sred noči so nas v bistvu zbudili iz centra za obveščanje. Zadeva se je začela odvijati cirka ob 3 zjutraj. Pol 4 smo bili okrog gasilnega doma, ki je bil že rahlo poplavljen, ampak to je bilo v okviru nekih normalnih poplav, katere se nam večkrat dogajajo, ni bila glih neka katastrofa še, ampak napoved je bila zelo slaba, zato smo se tudi odločili alarmirati in pa zbuditi vse ljudi, kaj se bo naredili. Da bo ta poplava tako velika, si nismo najmanj mislili. Mi smo pričakovali vode, kolikor imamo normalno, do nevišine pol metra v gasilnem domu, ampak to je bila največja, ki je že bila takrat rečeno katastrofalna poplava. V zdajšnjem primeru petek smo imeli ob 4 zjutraj, oziroma malo kasneje, vodo, da se vidi tamle gor, do 20 cm manj kot do vrha vrat. Sem Alja Falej iz Gornjega Grada. Začela se je že kar zgodaj zjutraj, ko nas je zbudilo, ko je bil alarm že sred noči in smo se zbudili, prišli dol, je že bilo poplavljeno malo na tleh in smo hitro starega očeta spravili gor. Pa čedalje bolj je naraščala voda in smo pol že nismo več vedeli, kaj ne, in smo se sam zatekli v zgornje nadstropje in na balkonu gledali sam, kako je čedalje bolj naraščala voda, odnašalo vse, gledal si, kako je vse šlo, pa si sam upal, da bo čim prej konec, pa dež je še kar padal, pa. Kako se pa počutite z vsem tem, kar je bilo? No. Se slabo je. Ko je voda začela noter dirati, kako ne rečem, sploh ni bilo nobenega občutka. Jaz sem enostavno stala pa gledala, kako je voda noter vdirala. Nič, sploh nič ne občutiš. Pol šele pride, pol pa pride. Ko vidiš, kaj vse ti je uničilo, kako. Ampak saj so dobri ljudje. Vam povem, da tako vsi vaši, mislim, prostovoljci, vsi gasilci, tako da nismo sami, bomo preživeli, bomo. Ja, jaz sem Stanislav Kolar, domačin tule Vokonina. Jaz sem že prvi, ko sem vstal, pridem ven, jaz tudi imam malo poplave, ampak ni bilo hudega. In takoj videl, da je bilo nekaj hudega narobe, ker je bila hiša poplavljena. Ko je živa skala to pretekla. Katastrofalno, takoj sem vedel, to je pa hujc mora biti. Ko sem pa vstal, pa šel malo se sedem pogledati, samo pogledal sem, kaj je nanosila, neprehodna, neprevodna, nič mogel kamor. Moje ime je Jelka Šutej Adamič. Sem pritličja, so bila poplavljena povsod okoli Drete. To je pa katastrofa. To pa pomeni, da so se komaj rešili, ker je rečna gladina vidno naraščala. Tam od 2 do pol 3 zjutraj so mi pravili, da je bilo grozno, da so reševali svoje življenja in niso imeli niti časa si pripraviti nekaj za sabo, karkoli. Sam, da so si rešili gore življenje in nekateri tam še v Lučah, Ljubnem, ne vem še kje, so pa sploh izgubili hišo in tako. Reka si je odprla svojo pot skozi naš gasilni dom, potrgala je, vidite, oboje dvižna vrata, ki so izvozi intervencijskih vozil. Stekla je čez prostore, s sabo je odnašala vso intervencijsko opremo, potrgala vrata z drugih delov gasilskega doma, odnesla še veliko zgodovinskega materiala, ki je bil shranjen v gasilskem domu, in pa pač to robo odnesla, spraznila nas vse in pobrala, kar smo še imeli.
Največja skrb, kar skrbi pa mene kot pač gasilca in pa predsednika tule, kaj bomo s to zgradbo naredili. Mi se že nekaj časa pogovarjamo o nadomestni zgradbi oziroma, da bi gasilski dom prestavili nekam drugam. Upam, da sicer tale žalosten dogodek, da bo malo pripomogel na bolj veselo stran, da pridemo mi do nove zgradbe. Na mestu, kjer ni poplaven, ki ni na nevarnem, tako da bomo mi, ki gremo prvi pomagati, da bomo rešeni, da ne bo treba drugič nam pomagati. Tako se je zdaj zgodilo. Pozdravljen, Jože Abram, Krško. Izkušnje so take, da ko smo prišli prvič, ko sem prišel sem v ta kraj Gornji Grad, se pravi Gornji Grad v Savinjski dolini, kako je to, sem videl to, da je poplavljeno mesto, se pravi ta jedro, mestno jedro. Hiše bile poplavljene in so imeli v težavah, nemočni. Se pravi, videli so, ljudje so bili žalostni in pomoč potrebni, ne. Se pravi, nekaj so že, preden smo mi prišli, so že oni počistili ta gasilski dom, so pa druge hiše ostale polne mulja in vrtovi in okolica in porušene mostovi in ograje, katere so zadrževale to strugo. In tukaj je bilo dosti dela, ko je bilo tu potrebno ljudi, da so pomagali to, da se ta mul odnese stran in da se... V ljudeh se je pa videlo, da je, ko si vprašal, rabijo, pa z jokom ja. In potem smo tudi šli tam pomagati, ne, tako da. Ja sam Samil Hasičić. Prišli smo iz Krškega pomagati Adri i više puta dolazimo pomagati Adri zato što je po mojem jedna najbolja organizacija organizovana. Kakšni so občutki? Fenomenalni. Čutki su fenomenalni. Odzivi su ljudi jako veliki, ja. Pa još ćemo ostati koliko se bude dalo naš. V prvi fazi so se nam pridružili prostovoljci iz Adra Slovenija, kar jim gre zelo veliko zahvalo, ker so se res lepo odrezali, prišli so celo z strojem, da so nam pomagali izkopati te ogromne naplavine, ki so ostale noter. Prvo gasilci prišli pomagati, pa še vsi prostovoljci, tudi društvo Adra je prišlo tako, da so nama pomagali vrt čistiti, veliko stvari očistiti, no. Tako da pa vsak dan nekdo pride pa pomagati, tako da v vsej tej nesreči, no, se pol vidiš, da so še vedno dobri ljudje na svetu, no, in da so pripravljeni pomagati. Je kar dosti se jih zbralo, pa so res prišli pomagati, pa so res dosti naredili, da smo kar hitro začeli, da smo tele bilo veliko mulja vsega, pa da smo hitro ven spravili, da smo tudi pohištvo ven, pa da smo še nekaj lahko rešili, da nismo res vsega izgubili, vse pač elektronike pa tega. Ja, glejte, navdušena sem bila. Jaz imam tudi veliko svojih znancev in prijateljev, imam široko mrežo in so prihajali vsak dan nova ekipa. Potem so pa nenadoma uleteli prostovoljci Adre. Je prišla prošnja strani ene domačinke, če lahko prispijo tukaj in glede na to, da je hiša velika, da imam dovolj ležišč, sem rekla, da ni problema, ne. No, in so kle prespali in smo se imeli lepo. No, in potem sem videla, da te fantje in dekle Pija kar naprej delajo. Jaz sem jih gledala bolj skozi okno, ker sem se sama poškodovala na dan, takoj prvi dan, ko sem prišla, ne, ker je bilo blato in mi je spodrsnilo. Ampak oni so pa kar naprej delali tamle čez in kjerkoli so lahko pomagali, so pomagali, a ne. Tako da to se mi zdi res zelo lepo, kaj je ta katastrofa pravzaprav pokazala, koliko je veliko dobrih ljudi oziroma ljudi pripravljenih pomagati. Ja, najlepša hvala prostovoljcem Adre in res se zahvaljujemo. Kako se vam je pa zdaj odziv vseh prostovoljcev, še posebej Adre Slovenije? Ja, moram reči, čudovito, pohvalna. To je bil tak hiter odziv. Nekaj pa hvala lepa v tem, ko so prišli prostovoljcem, gasilcem. To je pa najlepše, kar ti zdaj povem. Ko takole, ko ostaneš čez noč brez tistih stvari, za katere si se fejst matral, a ne.
ti vsaka, ne vem, vsaka ponujena roka prav pride, res, ker je itak veliko za stvari za narediti. Tako da res hvala vsem tistim, ki so pomagali. Res iz srca hvala. Vsem prostovoljcem, vsem, ki so se samo oglasili, ker se je veliko ljudi oglasili pa vprašali, če rabiva pomoč, pa so pol še naslednji dan poklicali pa vprašali, a res še kaj rabiva, lahko pridejo pomagati. Mislim, res vsaka roka, no tudi Adra, res prišli, pomagali, res smo veliko naredili, no. Je še kar nekaj za narediti, ampak s hujšega smo pač ven, no. Pa upamo, da bo vreme zdržal, pa da ne bo več takih poplav.